Lepo pozdravljeni v imenu knjižnice Miklova hiša Ribnica. Z jezikom na poti med Ljubljano in Ribnico, z jezikom v vsakdanu med Ribnico in Ljubljano. Današnja gostja je docentka dr. Maja Vitenc, raziskovalka na oddelku za slovenistiko Filozofske fakultete Univerze v Ljubljani in bo spregovorila o prehajanju od narečja k splošnemu pogovornemu jeziku govorcev iz Ribnice in Maribora, ki se vozijo v službo v Ljubljano. V sklopu projekta je proučevala njihovo jezikovno prakso, predvsem prehajanje od narečja k splošnemu pogovornemu jeziku, ter z njimi izvedla poglobljene intervjuje, v katerih je obravnavala socialpsihološke teme, kot so jezikovna stališča, povezava med jezikom in identiteto, izkušnje z jezikovno rabo, jezikovna ideologija, jezikovni stereotipi in predsodki. Vam dam kar besedo, gospod doktorica, izvolite. Najlepša hvala. Lepo pozdravljeni. Sem vesela, da smo se zbrali skupaj, da pogledamo rezultate te podoktorske raziskave. Tako kot vaša knjižnica, ki je sveže prepleskana, so tudi te analize prav sveže zapečene. Sicer je od pogovorov, ki jih bom predstavila, minilo že več let, analiza se je pa zgodila zdaj v zadnjem času, tako da ste prva publika, ki boste poslušali o teh rezultatih oziroma o teh izsledkih. Res sem se v podoktorskem projektu ukvarjala tudi z Mariborčani, ampak jih bom danes pustila ob strani. Omenila pa nekaj podatkov iz idrijske raziskave, ki sem jo opravila v okviru doktorskega študija do leta 2016. Kot je predstavila gospa uvodoma, se bomo pogovarjali o tem, kako Ribničani prehajajo od bolj narečnega k splošnejšemu govoru. Pri raziskavi sem se želela izogniti dihotomiziranosti tega raziskovalnega področja v slovenskem jezikovnem prostoru. Če greste študirati slovenščino, boste še vedno poslušali veliko o knjižnem jeziku, o zbornem jeziku, pa veliko o narečjih. Kar se preučuje govora, je veliko pozornosti posvečene tema dvema zvrstema, varietetama. Veliko raziskav je bilo narejenih za nek standardni jezik, tudi z namenom standardizacije, pa zelo veliko raziskav in zelo velik korpus obstaja za narečja, tradicionalna narečja. Tam se išče čim starejše, čim manj mobilne govorce, čim manj izobražene, ki govorijo čim bolj avtentično, tradicionalno narečje, da bi se to pač zapisalo, ohranilo. Kaj je pa tukaj vse vmes, kako govorci v sodobnosti v resnici govorimo, pa ostaja v veliki meri neraziskano in tukaj želimo temu se malo posvetiti, pa socialno-psihološkim vprašanjem, ki so povezana s tem. Kot veste, je za slovenščino značilna visoka stopnja geografske raznolikosti, 7 narečnih skupin, več kot 40 različnih narečij in podnarečij. Ribniška dolina slovi po značilnem govoru, uvršča se v dolenjsko narečno skupino in dolenjsko narečje. Tako v slovenskem lingvističnem atlasu kot v slovanskem lingvističnem atlasu je Ribnica ena izmed raziskovalnih točk. V slovenskem lingvističnem atlasu, ki se imenuje tudi SLA, jih je iz dolenjskega narečja skupno 34 in dodatno še 15 iz vzhodno-dolenjskega podnarečja, medtem ko je v slovanskem lingvističnem atlasu OLA na področju Slovenije skupno 18 točk, od skupno 850 točk na področju slovanskih jezikov. Ribnica je dobro raziskana, kar se tiče narečja, zato sem jo tudi izbrala, ker imamo neko osnovo, odkot izhajati, s čim primerjati. Že Jakob Rigler je v 50-ih letih raziskoval ribniški govor in naredil opis za slovanski lingvistični atlas. Sledili so zapisi za slovenski lingvistični atlas, Tine Logar je zapisoval tukajšnji govor.
Stanislav Škrabec in Vatroslav Oblak sta si dopisovala o njem. Več diplomskih nalog je obravnavalo različno besedišče, različna področja ribniškega govora. Zelo zanimiva je raziskovalna naloga Vsaka vas ima svoj glas, ki je bila izvedena oziroma pobuda je prišla prav iz te hiše in v zadnjih letih nastaja spletni slovar ribniškega govora. Proučevala sem literaturo, tako publicistiko kot literarna dela, ki omenjajo Ribničane, ribniščino, ribniški govor. In bom tukaj izpostavila nocoj samo en zapis, namreč iz knjige Ribniška dolina na Kranjskem Antona Lesarja iz leta 1864. Ta knjiga je šla ob 500. obletnici Ribniške župnije. Gre za nek geografsko-zgodovinski popis, ki opisuje ceste, reke, gradove, cerkve, duhovnike, 5 pravljic ribniških je pripovedk opisanih in v uvodu zelo zanimivo piše, zelo relevantno tudi za mojo raziskavo, zelo večplastno se mi zdi, zato bomo to prebrali. Komu na Kranjskem ni znano ime Ribničan, bodi si po kupčiji ali obrtniji, le Ribničanom lastni, bodi si po brezštevilnih pravljicah, ki so o Ribničanih povsod v ustih že malih otrok, bodi si poslednjič po jeziku, kateremu se marsikateri skoraj zasmehovaje ga radi posmehujejo. Pravljice o Ribničanih bi nam dale sicer misliti, da so zgolj tumpici, bedaki in neumni ljudje, ker skoraj vse vlečejo poslušalca na smeh in marsikoga še na zasmeh. Kar se je kdaj kje neumnega zgodilo, se Ribničanu potika. Temu spisu ni namen preiskavati, od kod da to izhaja. Tudi ne zagovarjati jih ali celo skazovati, da se jim tu in tu krivica godi na dobrem imenu. Marveč hočem še zapisati nekaj teh pravljic, da se ne pogubi. Bil je čas, ko Ribničanov tudi jaz, ako ravno zmed njih eden, nisem prav poznal. In marsikatera bridka solzica se mi je milo utrnila iz oči in potočila po licih, ko so mi jih v Ljubljani součenci brusili. Toda časi so se spremenili. Ribničane, svoje rojake, sem bolje spoznal, primerjaje jih zlasti seljaci drugih krajev. In kar me je nekdaj dražilo, mi je zdaj ljubo, ter mi ušesi prijetno segače in srce razveseljuje, ker vem, da je le šala, kar pravljice govori. Da bi bile te pravljice resnica, gotovo ne bi bil Ribničan križem sveta znan in reči smem tudi spoštovan, med Slovani in Lahi, Nemci in Madjari. Zelo bogato se mi zdi, zelo ambivalentno, zelo kompleksno. Na eni strani ponos, močna identiteta, slava, veliko specifičnih lastnosti, karakternih, gospodarskih, pravljice. Po drugi strani pa nek sram, zasmehovanje omenjeno. In z vsem tem sem se srečala tudi v vseh teh intervjujih, ki sem jih izvedla. To ni neka specifika samo za Ribnico, sploh ne, so pa dejansko razlike tudi med slovenskimi narečji in njihovimi prebivalci, po tem nekem prestižu, nekem ugledu, nekih stereotipih, ki jih povezujemo s posameznimi govori. Kar se tiče sociolingvistike, ki se ukvarja s povezavo med jezikom in družbo in tem, kar nekako v stroki velja, je potrebno izpostaviti, da so seveda vsi jeziki in varietete, se pravi različice jezikov, vse zvrsti, funkcionalno enakovredni, seveda pa različni, kar se tiče različnih vidikov jezika. Kot piše Tradžil že v 70. letih, nobenega jezikovnega dokaza ni, ki bi kazal na to, da je določena varieteta bolj ekspresivna ali logična od katerekoli druge, ali ki bi sprožil domnevo, da obstajajo kakšne primitivne, neprimerne ali slabše angleške varietete. On piše pač o angleških, isto velja za vse različice, vse varietete, vseh jezikov. Vrednotenje pa temelji seveda na nekih družbenih konvencijah in preferencah,
in je povezano z nekim prestižem, kot rečeno, in močjo govorcev standardnih varietet. Velja, da je jezik tista varieteta, ki ima jezik in mornarico, naprimer, in pogosto so tukaj neka razmerja moči v smislu centra, periferije in teh odnosov družbene podrejenosti, nadrejenosti, zelo kompleksne zadeve, ker ta družbena moč pogosto neko variantnost pretvori v ocene, kaj je boljše, kaj je slabše, in drugačnost označuje kot pomanjkljivost. To je pač neka socialna psihologija vsakdanjega življenja in medskupinskih dinamik. Kot piše Halliday, je človek, ki se sramuje svojih jezikovnih navad, prizadet v svojem bistvu. In vzbuditi komorkoli, posebno otroku, občutek sramu zaradi jezika je tako nedopustno, kot mu vzbuditi občutek sramu zaradi barve kože. Ker nam je to tako lastno, da je zelo del nas. Raziskave jezikovnih stališč pri nas niso prav pogoste. Grant Lundberg, ki sicer deluje v ZDA, je delal neke ankete na podlagi zaznavne dialektologije in spraševal anketirance, katera narečja so jim bolj ali manj prijetna, razumljiva, lepa, pravilna. Šlo je za velike vzorce. Vprašljiva je interpretacija. Sama sem delala neke poskuse s tako imenovano tehniko prikritih dvojic, in sicer na idrijski in ljubljanski gimnaziji med dijaki, skupno jih je sodelovalo 192. Gre za to, da sem opisala bom en poskus, je tudi ta graf tukaj iz enega od ljubljanskih razredov. Šla sem tako v Ljubljani kot v Idriji v dva razreda, govorila sem isto v enem razredu narečno, sama prihajam z idrijskega in govorim kanomeljski govor, sem govorila narečno, v drugem razredu sem govorila tako, kot govorim nocoj z vami. In potem bila je neka skonstruirana zgodba in so me ocenjevali kot potencialno predavateljico o sociolingvistiki. In po odgovorih na vprašanja odprtega tipa me ocenjevali na tako imenovanih lestvicah semantičnega diferenciala glede 14 izpostavljenih lastnosti, od 1 do 7, koliko sem inteligentna, neinteligentna, prijazna, neprijazna, prijateljska, neprijateljska, izobražena, neizobražena. In seveda, kot verjetno lahko pričakujete, smo tukaj pač v sociolingvistiki se te lastnosti potem nekako kategorizira v dve skupini, v eno, v kateri se pridevniki nanašajo na tako imenovane statusne značilnosti in drugo solidarnostnimi značilnostmi. In seveda tukaj spodaj je pač sklep izpostavljen iz vseh razredov, potem je bil še en drug kontekst, kjer so slišali samo glas dijaki, da me niso videli, ampak sem predstavljala nek, ne vem, recept za tipično nedeljsko kosilo v narečju spet in v standardnem jeziku. In seveda so rezultati v skladu z drugimi tovrstnimi raziskavami, da sem bila kot govorka standarda ocenjena statistično pomembno višje pri statusnih lastnosti, se pravi, so me dojeli kot bolj izobraženo, bolj inteligentno, bolj ambiciozno, pri govoru v narečju pa sem bila zanje bolj prijazna, prijateljska, družabna. Tukaj je pač en graf, mednarodne konference so tukaj pač v angleščini, se opravičujem, ampak status, solidarnost, se pravi, standard je modro, višje ocenjena pri statusnih lastnostih in pri solidarnostnih višje, ko govorim v narečju, v dialektu. Pri tem govornem oziroma komunikacijskem prilagajanju so pomembni te poudarki iz socialne psihologije jezika. Seveda se vsi zavedamo, da govorci prilagajamo svoj način govora in jezikovna sredstva glede na sogovorca.
To se dogaja pri vseh, ne glede na to, kje živimo in kaj je naš primarni govor. Lahko usmeri premikanju govoru sogovorca, to imenujemo konvergenca in odraža neko željo posameznika po pripadnosti, po družbeni integraciji, povezovanju, identifikaciji z drugimi, ali v smeri odmikanja od govora sogovorca, tukaj pa gre za divergenco, nek izraz ločenosti ali umika v svojo lastno skupino. Spodaj imamo izsek skrajšan iz enega od ribniških intervjujev, kjer informantka pripoveduje o tem, kako danes govori v Ribnici. Hodila je v šolo v Ljubljano, nekaj časa živela in delala v Ljubljani, potem se preselila nazaj v Ribnico in pravi: zanimivo, da jaz se ne poznam dobro s sokrajani, ki jih srečam v trgovini pa zunaj po Ribnici. Seveda so vsi ti citati poknjiženi, informanti v resnici niso govorili tako knjižno, ampak ne bi tukaj jih skušala oponašati. Ampak govorim s temi, ki jih srečam v trgovini pa zunaj po Ribnici, bolj po ribniško, kakor doma. Mogoče je to en avtomatski odziv moje podzavesti, ki si želi, da bi pripadala tej skupnosti, ker je bilo vmes obdobje, ko me ni bilo, ko sem bila v Ljubljani. Z Ribničani pride na dan ta ribniška govorica, verjetno jo imam nekje v podzavesti, po mojem iz te želje, da bi bila njim domača. Doma pa govori manj ribniško, odvedno tako, zato ker je njen oče s Kočevskega in že odvedno ni bila tako tipično ribniška. Kar se tiče raziskav variantnosti govora, jih je bilo tudi na primeru slovenskega jezika relativno malo. S sociolingvističnim pristopom jih je nekaj izvedla Jožica Škofic, precej opisno za zakonca iz Slovenskih Goric in Kozjanskega na Gorenjskem, pa z dijakinjami iz Mengša in Prekmurja v Ljubljani. Sama sem prva uporabila pristope tako imenovane variantnostne sociolingvistike na slovenskem gradivu, in sicer pri govorcih, ki se dnevno ali tedensko vozijo v šolo ali službo z Idrijskega v Ljubljano. O tem je tudi ta knjiga, to je bil moj doktorat, nekaj podobnega naj bi se zgodilo z ribniško raziskavo. Tukaj se variantnost proučuje tako, da se izbere tako imenovane variable, spremenljivke, to pomeni neke jezikovne elemente, ki imajo več variant. Obstajajo pri vsakem govorcu na vseh jezikovnih ravninah in imajo nek družbeni pomen. Se pravi, govorijo o tem, odkot prihajamo, koliko smo stari, ali smo moški ali ženske, ali nam je mar, da se poistovetimo z Ljubljančani ali bolj z Ribničani, ali polno nekih o naši izobrazbi, veliko nekih implikacij ima lahko to, kako govorimo. En primer je tukaj recimo standardni o v nasprotju z narečnim v izglasju, to je pač ribniški primer, to je vzeto iz enega od intervjujev. Učitelji lepo govorijo, lepo se trudijo, da je tako normalno slovensko. Se pravi, v enem takem kratkem citatu imamo obe varianti. In potem lepo in lepo, predvsem je tukaj na u. In potem posnamemo govorce v različnih okoliščinah. To sem delala tako z Idrijčani kot z Ribničani, da so nosili snemalnik in samo snemali svoj govor. In potem smo to poslušali, izseke iz različnih situacij izbrali, transkribirali, pomeni zapisali in preštevali in se šli statistično analizo, kolikokrat recimo v pogovoru doma reče končni u, kolikokrat pa o. Kolikokrat se to zgodi v pogovoru z otroki, kjer se kažejo specifične tendence, kolikokrat v pogovoru s službenimi kolegi v Ljubljani, ko se recimo pogovarjajo o neki vsakdanji temi, o otrocih, o vremenu, in kolikokrat, ko se pogovarjajo o neki strokovni temi. Se pravi, od ribniškega do ljubljanskega okolja in od manj do bolj formalnih situacij. Tukaj vam samo za ilustracijo pokažem idrijske tipe govorcev. To je nekako povzetek te idrijske raziskave za ribniško, to žal še ni opravljeno, mogoče bi mi kdo od vas lahko pri tem pomagal, se je kar zatikalo. Namreč
Ti grafi prikazujejo delež narečnih variant v posameznih teh kontekstih. Skratka, to so te idrijske variable bile, recimo, ne vem, a rečejo 7 standardno, ali rečejo 7 ali pa 7. A rečejo 8 ali rečejo 8 ali pa 8. A rečejo hrič, a rečejo grič. Kot ilustracija. Ula izrazito preklaplja, z lokalci govori zelo narečno, v Ljubljani večinoma govori zelo standardno. Tim govori sorazmerno narečno, ne glede na situacije. Večina je takih, ki imajo več različnih vmesnih varietet in prehajajo od bolj narečnega govora z lokalnimi bližnjimi, bistveno manj narečnega z otroki in sodelavci pač bolj standardu približan govor. Še preden gremo na ribniško raziskavo, sem tole danes poiskala, kako relevantno je to pač proučevati, kako se je število oseb s prebivališčem v občini Ribnica in delovnim mestom v občini Ljubljana povečevalo od leta 2000 do leta 2024. Se pravi, je naraslo od 705 do 1175 oseb. Tako da je tukaj res pač vedno večji delež teh, ki se dnevno ukvarjajo v resnici s tovrstnimi vprašanji bolj ali manj zavestno. Metodologijo smo v grobem predstavili, se pravi, gre za samosnemanje informantov in potem izbor izsekov in tovrstno analizo variabel in ob tem poglobljene intervjuje, na te se bomo pa danes osredotočili, in analizo teh izbranih tem. Ribniških intervjujev je bilo skupno 8 ur, 11 minut, približno 115 strani transkripcij to pomeni. Izbrali smo 3 glavne zvezde, 2 informantki, rdeče so ženske, sivi so moški. Eta, Iva in Vid so bili tisti, ki so se tudi samo snemali. Potem smo pa imeli iz Ribnice še 4 njihove bližnje, ki se niso samo snemali, smo se pa z njimi pogovarjali o teh socialno-psiholoških vprašanjih in so tudi komentirali govor teh 3 glavnih informantov. Prav tako pa smo imeli njihove sodelavce iz ljubljanskega okolja, ki so pač z druge strani komentirali, da vidimo, kako kompleksni so ti odnosi in kako različna je tudi percepcija istega govorca, lahko tudi v istih okoliščinah. Tale Bor je pa mož od te Ane, zato je tam malo pomanjšan in ni Ribničan. Se pravi, vsi ti glavni 3 se vozijo v službo v Ljubljano oziroma so se vozili v času raziskave pred nekaj leti, potem pa imamo še bližnje iz Ribnice in iz Ljubljane oziroma take, ki s temi informanti delajo v Ljubljani. Če se najprej dotaknemo stališč do lastnega narečja, nekateri izražajo naklonjenost do njega. Tukaj predvsem zdaj navajam odgovore ljudi iz Ribnice, ne samo teh 3, ampak tudi njihovih bližnjih, ker pač imajo neke podobne izkušnje. Jim je všeč, je zelo domača, Vid bi v drugih okoljih pa raje zakril svoj izvor, predvsem kadar gre za neko javno nastopanje, ne bi rade, da se sliši ribniški naglas. Po drugi strani so prisotni negativni komentarji, da ribniščina ni lepa, da je robustna, da se preveč vleče, da je preveč trda, obenem pa ta Ina izraža ponos ob tem, da je Ribničanka. Imena so tukaj seveda spremenjena zaradi zagotavljanja anonimnosti, varovanja osebnih podatkov. Ženska se začenjajo na samoglasnike, moška pa na soglasnike, pa vsa so tričrkovna, da je tako ekonomično. Tukaj bi tudi lahko rekla, kot smo se prej pogovarjali, za to družbeno moč, prestiž, nadrejenost, podrejenost. Večkrat se zgodi, da govorci nekega manj prestižnega ali pa nestandardnega govora
sprejmejo ponotranijo neke stereotipe te močnejše skupine in kljub temu, da bi pričakovali, da bi svoj govor, ki jim predstavlja zagotovo nek element osebne in lokalne identitete, negativno vrednotijo. To je en tak grenek vidik. Vsem predstavlja narečni govor pomemben del lastne in skupinske lokalne identitete. V zvezi s tem bi vam rada predvajala eno zanimivo anekdoto zunaj cerkniške strani, ki jo je povedala bližnja sodelavka pač od te Ive, od druge informatorke. Jaz poznam samo eno zgodbo zunaj strani iz cerkniške, ki mi je bila ful všeč. Mi je pravil en kolega, ki je na srednjo kemijsko prišel v Ljubljano, pri 15 letih. In je učitelj pri neki kemiji spraševal, kaj pač nastane v tej reakciji. In je rekel, da je vedel, da je pravilno odgovor pena, ampak ker je on doma, so zmeraj rekli pajna, je rekel, da ni hotel iti prek sebe, da bi vstal pa rekel pena, ampak bilo ga je pa sram, da bi vstal pa rekel pajna in ni hotel odgovoriti in je stal pred tablo. In je rekel, da ni šel prek tega in ni mogel spraviti iz ust, ker je tako težavo imel. Ampak to se mi je zdelo tako zanimivo. To mi je ena od tistega območja, veš, Ribnica, Bloke, Cerknica, ki so res izraziti, kako je on pri 15 letih stal v tej svoji zavesti, identitete, da prek tega pa navšel, ampak sram ga je bilo pa vseeno. To mi je bilo tako, to se velikokrat spomnim na to zgodbo. Ja, dobra anekdota, ja. Upam, da je bila vam tudi všeč. Spet, tako zelo dvojno na nek način. Ponos, identiteta, pa sram. In ni odgovoril. Ne pena, ne pajna. Nič ni šlo. Kaj drugi komentirajo o narečnem govoru informantov, se pravi Ljubljančani ali ljudje iz drugih delov Slovenije, ko Ribničani govorijo ribniško ali vsaj ribniško narečno obarvano. Nekateri poročajo, da komentirajo predvsem to kot dejstvo o izvoru, recimo, da sogovorec takoj opazi, aha, ti si pa tam z tistega konca. Nekateri imajo težave z razumevanjem, pravijo kot Ina, za jejst recimo niso vedeli, kaj pomeni. Pejmo jejst in potem so se naučili in so se hecali iz tega. Večkrat sodelavci komentirajo spremembo govora po daljši odsotnosti, kot je dopust ali počitnice. Se pravi, ko so ljudje dlje časa doma, v domačem okolju in pridejo spet v službo, joj, se ti pozna, veš, da si bila na dopustu. Govoriš bolj narečno. Naštevajo pozitivne odzive, naklonjenost, recimo, da se zdi sodelavcem ful fajn in tako zanimivo, pa luštno, prisrčno, če govori narečno. Drugi zmeraj pozitivno reagirajo, pravi Ina. Iva pa navaja mešane občutke, da drugi označujejo ribniščino kot smešno in se na njen račun hecajo. Večini je to narečje smešno, takšno je pač zabavno, večina se norca dela, ni tako, da bi nekdo zdaj zafrkaval se zaradi tega, da bi se počutil manj vrednega, potem pa v isti sapi oziroma ne vem, pač sprejmeš, ko se pogovarjaš. Je bilo čutiti, da ravno všeči pa ni. In potem negativen prizvok, predvsem pri poskusih oponašanja, kot pravita Eta in Eka, tale Rajbenca pa Rajbenčan, verjetno ste tudi vi sami to ničkolikokrat doživeli. Tudi zanimivo komentirajo, eni rečejo, zagotovo vejo, da se v resnici ne reče tako, pa hecajo, ena pa prav prizanesljivo pravi, ja sej, kako ne bi pa vedeli, sej ne vejo, da ni res tako. Ampak ja, Eta pravi, da ima to negativen prizvok in Eko moti. Ko je bila Ina na izobraževanju v Mariboru, se je počutila ogroženo in ji je bilo kar tako malo scary, ker sta sodelavko govorili bolj tako po naše in so jo čudno gledali, iz katere luknje je prišla, kaj pa ta pri nas v Mariboru počne. Tukaj imamo pa potem en posnetek štajerskega moža Ribničanke,
ki pripoveduje o tem, kako je doživel, ko je prišel v ribniško družino. Najprej in kako se je potem privajal na ta govor. V bistvu od začetka je bilo kar težko, no, kaj razumeti. V resnici prav Ja, razumeti. ja. Tudi prvič, ko sem recimo k njim šel, ko jih je bilo več naenkrat, ko so se vsi v bistvu po domače menili, Ja, sem se kar malo lovil, no. aha, Pa v bistvu, ko vidiš, kaj je fora, ja, pa skužiš jezik, ja. pa je kar bolj enostavno, no, se navadiš, tako da. Zdaj pa tudi sam probam po ribniško kdaj. Njegova žena pravi, da mora malo probati, da ji ne bi bilo preveč dolg čas, da ne bi imela preveč domotožja, ker ne živita v ribniških koncih. No, potem druga plat zgodbe, mogoče še bolj zanimiva, je pa, kako Ribničani komentirate, ko pride nekdo iz šole ali pa iz službe v Ljubljani in govori spremenjeno, drugače kot je govoril prej. Kar je povsem razumljivo, da se zgodi, ko si nekaj časa ali pa veliko časa v stiku z drugače govorečimi, normalno pride do nekih sprememb, prilagoditev. In kaj se zgodi? Najprej imamo tukaj Eto, ki je bila zaznamovana zaradi svojega kočevskega govora že od vsega začetka v ribniškem okolju in so jo zmeraj malo tako hecali, a si ti s Kočevja. Bilo je bolj kot hec, ampak majčkeno malenkost negativno zanjo. Potem ob spreminjanju govora so govorci pogosto deležni obtožb, da se afnajo, da se delajo fine. Recimo, ko je Vid pod vplivom vrstnikov poskusil bolj nobel govoriti, mu je mama rekla, kaj se to afnaš, da je vendar govar po ribniško, skje pa si. Njegov posnetek se žal ne sliši dobro, zato bomo predvajali Ikinega, kako je bilo pri njej, že v otroštvu podobno. To je bilo, ampak to je bilo še kot, ne, ko sem bila mlajša, še otrok, ne. Kaj se pa tu afnaš, zakaj pa tako ponobel se zdaj pogovarjaš, ne, ko je prišla ena sošolka z vrtca, recimo, ali pa. Sam, tu se Kako si to spomnim. doživela? V resnici še ni razmišljala o tem, a ne? Zdaj tuhta. Kaj pa vem. Zgledalo je, kakor da ni prav, kar delam, če sem se hotela ponobel pogovarjati, ne. Ampak po drugi strani me je bilo pa mogoče sram z tisto prijateljico sošolko se pogovarjati v narečju. To govorim kot majhna, ne. Potlej sem jaz to, mi je ratalo, me ni bilo več sramno. Takrat me je pa bilo in nisem hotela tako po ribniško, ker sem slišala, da ona ne govori tako, ne. Ko jaz. Ja. Se pravi, domači kot ostri kritiki nekih jezikovnih sprememb. Ina je bila označena kot ljubljanska srajca, kar je tudi precej univerzalno po Sloveniji, ko je ob začetku študija spremenila svoj govor in ga pač uporabljala in v ljubljanskem in v ribniškem okolju. Domači so se Eti smejali, ko je prišla iz Ljubljane, kjer je bila večkrat v bolnici, da je pomešala malo ribniško, malo tako, čeprav je bolj preklopila na domač jezik. Vseeno jim je bilo smešno. Ena od informantk je deležna kritik zaradi domnevno preveč narečnega govora. To ravno ta Ika, ne, ki so ji rekli, da ni prav, ka se afna pa govori po nobel, je strani vrstnikov, prijateljev, ki govorijo manj narečno, deležna komentarjev in norčevanja, ker govori zelo ribniško narečno in je včasih zato, ka so ji rekli, da to pa ni, začela malo manj zavijati. Pa še en primer neodobravanja, neprilagajanja, tukaj v smeri iz ljubljanskega, kot pravi ta informantka, k narečnemu. Ko sta se sestri slišali po telefonu in je bila Eta najprej v službi v Ljubljani, potem je pa šla ven iz službenih prostorov in je ta Ina slišala, da je šla iz službenih prostorov ven
je rekla, se zdaj pa nisi več v službi, zdaj pa lahko po ribenško. Ali kako je rekla, da ni preklopila na domače in je še ostala v tem jeziku ljubljanskem, je rekla, ta se zdaj pa lahko normalno govoriš. Kaj je šlo na živce, da je še skozi v ljubljanščini. Potem več je izjav, ki pričajo o tem, kako naporen proces je lahko v resnici to govorno prilagajanje. Verjetno imate tudi sami izkušnje, jaz je vsekakor imam. Vid, recimo, je ob začetku študija nekako preklopil bolj vzborno in je kakšno besedo, ki je drugi ne bi razumeli, rajo malo pretvoril. In pravi, da je ob tem treba malo procesirati in da je včasih moral orenk razmisliti, preden je bleknil kakšno besedo. Potem Ika se je v začetku študija trudila ne zavijati, kasneje je malo nehala, s profesorji neuradno govorila kar po ribniško in pravi, da se je zmeraj bolj, vsako leto bolj se s tem obremenjevala, kako mora pa zdaj tle paziti, da ne bo preveč zavijala. Potem je pa spremenila strategijo in začela bolj narečno govoriti tudi v ljubljanskem okolju. Pogosto je izpostavljen nek trud in prizadevanje za uporabo standardnega jezika. Recimo, Vid se je trudil, da je ob neki pomembni predstavitvi narečje čim bolj potlačil vase in tudi njegov službeni kolega komentira, da se trudi, da se matra, da se vidi ta effort. Ampak potem pripomni, da se v resnici pri nekih javnih nastopih vsi trudimo, vsi matramo, vsi razmišljamo. In tukaj je ta zelo močna ideologija v slovenskem jezikovnem prostoru o lepi, čisti, pravilni slovenščini, ki jo obvladajo le redki in posledično pogosto zadrega in občutek nekompetentnosti slehernika, ko naj bi nekaj javno povedal, kar je vsekakor škoda. Potem pa še ta nezmožnost za uporabo narečno nezaznamovanega govora. Vid pravi, da pri prostem govoru ni osnovnih pogojev, da se čisto znebi tega naglasa, in Iva podobno, da je ta ton oziroma naglas pač težko spremeniti. Danes zjutraj, to pa res je čisto sveža analiza, sem proučevala to, kako govorci govorijo o govoru. Informanti, katere izraze uporabljajo, ko želijo povedati, da se odmikajo od narečja, k čemu se primikajo. In tukaj lahko rečemo res, da nomen est omen, se pravi, da je ime že neko znamenje, da že pove o tem, kako dojemajo oziroma vrednotijo neko varieteto. Če samo omenimo nekaj izrazov za standard, za celovito analizo, pač je tukaj premalo časa, prostora. Eta recimo praviloma govori o ljubljanščini. Tudi ko govori o tem, kako sama govori, je to ljubljansko, medtem ko drugi ta izraz uporabljajo izključno ali pa v veliki meri, ko govorijo o govoru Ljubljančanov. Potem Vid največkrat uporabi izraz pravilno in zborno. Ana govori o knjižnem jeziku, Eka in Ina slovnično, včasih je to povezano slovnično, pravilno. Zelo veliko informantov, kar je presenetljivo, recimo pri idrijskih sem imela samo en primer, ki je to opozicijo imel narečno slovensko. Tukaj jih je, kot vidite, 5. Večina govori o tem, da govorijo tam pa slovensko. Doma narečno, po ribenšku, tam pa slovensko. To je tudi ena raziskava ta od Jožice Škofic, ki je Prekmurke preučevala, je tudi to zelo tipična ta opozicija, se pravi narečno slovensko, kot da narečno ne bi bilo slovensko. Ali pa podobno, tukaj ta standardno jezikovna ideologija, pravilno, lepo, kot da narečno ni pravilno, ali pa kot da ni lepo, ali pa kot da ni slovnično. Seveda je slovnično. Ampak že to, kako to percepiramo. Potem normalno, da govorijo normalno, recimo, kako Eta govori z otroki. Sodelavka iz Ljubljane pravi normalno. Jaz pravim, kaj to pomeni? Ota pravi slovensko, Ada pravi brez narečja. Potem pa po drugi strani je pa tej isti informantki sestra rekla, saj lahko normalno govoriš. V tem kontekstu je bilo pa normalno seveda bolj narečno, ni treba več po ljubljansko.
Potem pa ta izraz Nobela, ki sem ga sama prvič srečala v svojih raziskavah, zelo zanimiv, lahko mi potem poveste, če ga tudi sami uporabljate. Prvi ga je uporabil Vid, ko sem ga vprašala, kako je, ne vem, sam pač seveda ga je uporabil in potem je bil tisti primer, ki sem ga prej navedla, da je s prijatelji, vrstniki, ki so govorili manj ribniško, skušal govoriti bolj Nobel in je bil kregan, da se afna. Potem pa ta izraz Ika zelo natančno razčleni. Zelo pretanjen občutek ima za vse te variacije, za te razlike, kaj je kaj in kakšen družbeni pomen ima. Če rečem Nobel ali pa slovensko, mislim, da je tle razlika. Nobel je bolj tle bi v ribenci bi rekli, da se afna nekdo, da se afna, da se finga dela, da po Nobel govori, ampak to ne pomeni, da mislimo mi, da govori po slovensku, ker ponavadi ne, ker je pač še zmeraj ni slovnično, jaz sem tako malo slišati bolj fin. Še par poudarkov mogoče za konec. Glede same ozaveščenosti prilagajanja, koliko se zavedajo govorci vseh teh sprememb, večinoma pravijo, da to prilagajanje poteka avtomatsko, da je nezavestno, da je recimo Iva začela enostavno opuščati s časoma narečje. Ana pravi, da ko greš drugam, avtomatsko pač malo prilagodiš. Potem imamo zanimiv primer Eke, ki se je zavestno odločila, da bo pa vendarle z vnuki govorila po ribenšku, pa ji to ne gre, kljub odločitvi, ker avtomatsko, čisto podzavestno začne z njimi govoriti tako, se pravi nenarečno, prilagaja svoj govor. Večkrat se pa tudi lastnega prilagajanja sploh ne zavedamo. Recimo Iki sodelavci pravijo, kako različno govori z dvema sodelavcema v isti pisarni. Eden je iz Logatca, z njim govori po domače, ker ima cerkniške korenine, z Velenjčanom pa čisto drugače in se bolj trudi slovensko. Sama pa tega ne opazi. Kaj izpostavljajo kot jezikovne posebnosti govora ribniški informanti? Kaže se, da so zelo različno jezikovno, jezikoslovno občutljivi, nekateri ne uspejo izpostaviti niti ene posebnosti, značilnosti, drugi pa bolj natančno opredeljujejo, kaj je drugače kot pri standardu. Največkrat je omenjen končni U, da potegnejo na U na koncu besede, na U govorijo. Potem ta ojevski A, ki predvsem moti Eko, je tako znotraj in ga ne zna lepo ven dati, njena sodelavka pa pravi, da je globok, v bistvu ga nekje v grlu izrečejo en tak balon naredijo, karkoli že to pomeni. Večkrat omenjajo na glas, ton oziroma način govora, besedišče, vrsto specifičnih besed, naštejejo nemške izraze in tudi U s preglasom oziroma umlaut. Potem pa recimo dvoglasniki, ki so zelo pač posebni za ribnico, nikoli niso izpostavljeni tako eksplicitno, ampak vedno samo v primerih, besajda, da povlečejo, da zapojejo in v primerih, jaz grem zdaj jejst, pa ja, snajk mjate, je rekla Ika, da pravi. Pa samoglasniške redukcije, se pravi polglasniški izgovor, prenesem, ja, tako. Zelo pogosto so izpostavljene neke medkrajevne in medgeneracijske razlike, predvsem, to zelo dobro verjetno sami poznate, neke napetosti, rivalstvo, zbadanje med Ribničani in Kočevarji, med Rajbenčani in Kačarji, da so se zafrkavali, pravijo že na kočevski gimnaziji, Kočevarji so rekli, da rabijo prevajalca, pa da rabijo podnapise, eni grejo na sladoled, drugi na sladoled, bilo pa je vse tako iz heca, ne da bi bili kaj žleht, pravi Ana. Tudi trenja med drugimi kraji so omenjena, med Ribnico in Sodražico in Prigorico,
soglavci ni zaposlovati, ker so ekstra narod, če še ne veste. Potem Bločani pravijo, da so Ribničani škrti, ampak Ribničani se branijo, da ne škrti, ampak šparovni. S tem je povezan tale reka, Rajbenčan še nikoli ni dal, kar je obljubil, a ne? Tako, najlepša hvala. Pa tudi Laščani, da imajo nek tak čuden upor. Potem razlika med govorom v Ribnici kot nekim regionalnim središčem in govorom sosednjih vasi je pogosto izpostavljena, da na vaseh res tolčejo na veliko in je še Ribničanom smešno. Pa kako se razlikuje govor različnih generacij, zelo pogosto izpostavljajo, da sigurno starejši vsi govorijo po ribniško, mlajši pa manj. In tudi med dnevnimi migranti, da generacija staršev, pravi Iva, bolj izrazito res preklaplja ful, medtem ko mlajše generacije pa vedno bolj opuščajo, se pravi, da nek govor, ki ga prevzamejo v Ljubljani, ohranijo tudi v ribniškem okolju. Se pa izkaže, da je ta še vedno znatno zaznamovan, pač po intonaciji, po nekih izglasnih ujih, da neke stvari ostajajo. To, kar je bilo že omenjeno, specifika govora z otroki, to se mi zdi kar presenetljivo, tukaj predvsem strani starih staršev je bilo omenjenih več primerov, ko govorijo kot Eka, da ne vleče po ribniško, ampak se lepo pogovarja, verjetno avtomatsko začne slovensko govoriti bolj slovnično. To je ta, ki se je tudi odločila, da bi rajš govorila po ribniško, ampak ji to ne gre in jo tudi snaha opozarja, da naj vendarle govori bolj normalno, pa pač ne uspe. Razen včasih namenoma in strateško, recimo, ko se odpravljajo otroci v šolo ali pa v vrtec, jim reče: otroci, dajte se zrihtati za nalašč, da bi se majhno bolj podvizali, pa še nasmejejo se zraven, ker je niso vajeni, da govori narečno. Babice. In tudi mama Iva, recimo, se trudi lepo govoriti, saj se mora naučiti lepo govoriti. Se mi zdi, da je prav, da se lepo nauči, ko se še uči govoriti. Kar zagotavljam, da tudi, če boste govorili popolnoma narečno, se bo slej ali prej naučil otrok tudi lepo govoriti. Pač standardno. V šoli, to kljub temu, da v literaturi zasledimo, kako nekateri učitelji preganjajo narečje, pri ribniških informantih, pa tudi pri idrijskih ne, ni tovrstnih pričevanj, da bi učitelji preganjali narečje. Večinoma celo spodbujajo, samo nekaj opozoril je omenjenih, kako je recimo, mislim, da je bila Ana, ko je narisala, kot je povedala pri likovni, enu majstu, jo je učiteljica popravila, da mora pa lepo govoriti knjižno. Pa en primer, ko so pri slovenščini tudi za govorne nastope poudarili, da je dobro govoriti knjižno. In tudi, kot pričujejo informanti, je to učencem in dijakom logično, da pri spraševanju govorijo lepo, po slovensko, čim bolj zborno, bolj knjižno. Učitelji pa se vsi trudijo, pravijo, lepo govoriti, Vid pa izpostavlja, da se vendarle čuti nekako tiste primesi, nek ta naglas, tudi pri profesorjih v Ljubljani, ki prihajajo iz različnih regij. O regionalnem karakterju in regionalnih posebnostih smo se tudi pogovarjali, kako so Ribničani, so ali niso ohrni, škrti, varčni. Recimo Ana že vnaprej, preden ta stereotip omeni, pravi, da misli, da to ne drži, da je kao nek hec, da so nekateri glasni, prav tisti ultra Ribničani, veseli, iznajdljivi, podjetni. Vid izpostavlja pomen pokrajin in življenjskih pogojev na oblikovanje regionalnega karakterja, kako verjetno vsaka regija zaradi razmer, kakršne imajo, poljedelskih, vremenskih, ostalih klimatskih, da se tudi karakter, iz njim govorica, različno razvije. Zelo je tudi zanimivo poglavje, prav posebno poglavje sem sestavila o tem, kako komentirajo govor ljudi iz drugih pokrajin, kako v mešanih kolektivih recimo ocenjujejo, da Štajerci
ohranjajo ali ne ohranjajo. Za Štajerce pravijo, da zelo ohranjajo in potem primere konkretnih ljudi naštevajo. In tukaj snujem eno raziskavo, osebno bi me zelo zanimala res, kakšen je ta vpliv nekega regionalnega karakterja, če ta obstaja, ali pa osebnostnih lastnosti na to, v kolikšni meri ohranjamo oziroma opuščamo svoj primarni govor v različnih okoliščinah. To tudi neke raziskave v tujini so bile že narejene. Značilnosti ribnice. Če zaokrožimo, nadaljnji izzivi ostajajo za ribnico predvsem analiza teh posnetkov samosnemanja. Nekatere te variable so očitne, pač, da bi prešteli, kolikokrat reče, v katerih okoliščinah na koncu besede u, kolikokrat pa o, ti dvoglasniki, ampak tukaj bi sama v resnici rabila in sem iskala, pa žal ne uspešno, pomoč kakšnega rojenega govorca ribniščine. Sama se tukaj ne čutim tako kompetentna, kot sem se pri idrijskem govoru, ki mi je položen v zibelko. Potem primerjava informantov iz različnih regij, to, kar sem zdaj omenila, nekaj imamo na podlagi teh pričevanj v intervjujih, zdaj pa seveda tukaj ostaja izziv tudi analiza konkretnega govora, pa pač teh govorcev tudi, Mariborčanov, Primorcev, da pač iz lastne izkušnje tudi sami povejo. Seveda neke, se pravi, sistematične in celovite raziskave govorjenega jezika in s tem povezanih socialno-psiholoških tem, o katerih smo se tudi nocoj pogovarjali, da bi bolje razumeli to naravo jezikovne variantnosti in bolj objektivno opisovali slovensko jezikovno situacijo in ta zvrstnostni okvir, ki se ga Toporišičevega učimo v šolah vsi in se ga še vedno učijo, in je vprašanje, koliko prispeva v resnici neka taka shema, ki ne ustreza dejanski situaciji in v resnici bolj kot opisuje, nekako usmerja neko jezikovno prakso in tudi veliko nekih teh jezikovnih ideologij, kot smo rekli, o lepi, pravilni slovenščini nadaljuje, ohranja. Se pravi, z željo, da bi preoblikovali in odprli pogled na to variantnost tudi v šolstvu, spodbujali strpnost do različnih pojavnih oblik jezika. Znano je seveda, da se neke podlage za stališča in predsodke oblikujejo že v zgodnjem otroštvu, da to prevzemamo od pomembnih drugih v družinskem, prijateljskem krogu, iz medijev, v šoli, tudi v risankah, če ste pozorni, ali pa v nekih zabavnih oddajah, za katere like in kater namen se uporabljajo katera narečja. Boste hitro videli, kako stereotipno je to predstavljeno, da Dajska je frajer, govori ljubljansko, Strela McQueen, ki je frajer, recimo v avtomobilih govori ljubljansko, Dajska je pa kmet, pa malo starodobnik, govori pa dolenjsko, ali pa kako so Štajerci, pijanci, pa za neke hece uporabljeni velikrat, Primorci so pa bolj seksi, pa fancy, pa tako, tudi tukaj ti informanti ribniški tako poročajo. Da je razlog za nastanek predsodkov vedno neko neznanje, nerazumevanje dogodkov in pojavov, najboljša obramba pa opazovanje, pogovor, premislek o čustvih, o doživljanju, o realnosti, pa ta želja, ki je bila tudi strani informantov izražena, da bi vendarle ob tej strpnosti in vrednotenju, pozitivnem vrednotenju vseh varietet se tudi zverzirali v neki javni govorni kulturi in sproščeno, suvereno in učinkovito sporazumevali se v najrazličnejših vsakodnevnih življenjskih situacijah. S tem zaključujem to predstavitev. Zelo bom vesela vaših komentarjev, morda izkušenj. To knjigo si lahko ogledate, če bo, ko bo išla ribniška, vsekakor pripotuje tudi v vašo knjižnico. Tukaj je pa še ena tudi s sociolingvističnimi tematikami, s prispevki na podlagi različnih diplomskih in magistrskih, ne, magistrske ni nobene, diplomskih in doktorskih nalog
z področja sociolingvistike, tudi o slovenščini kot drugem tujem jeziku, o slovenščini pri priseljencih, menda imate teh tudi kar nekaj v Ribnici, tudi pod naslovom sinhronizaciji risank, o razmerju, tukaj en moj prispevek o tem, kako realna je naša samoocena in glede na prakso. No, to je tudi ena ideja tovrstne raziskave, pri Idrijčanih sem to primerjala, kako natančno ali nenatančno govorci opisujejo svoj govor, koliko se to, kar rečejo v intervjujih, sklada s tem, kar v resnici slišimo na posnetkih. To, da so pač te spremembe pogosto neozaveščene, da recimo reče ena informantka, ne, jaz se pa nisem čist nič prilagodila, čist nič ne spreminjam svojega govora, saj imaš itak saju narečja, ne, to pa res ni treba. Potem pa poslušaš že njen govor z otroki, pa vidiš, kako spreminja na več mestih, v Ljubljani so delavci pa še bolj to, kako so zadeve kompleksne in večplastne. To. Najlepša hvala zaenkrat za pozornost, pa ja, kar lahko. Zanima me, glede na to, da so babice pa tako drugačen kamen, se me je starostno skupino kar v zgornji polovici. Če se tega sem, ne? Ne. Ti, ki so bili glavni trije, so bili, bi rekla, v svojih 30-ih, potem pa ta babica konkretno je bila od te, če gremo od prve informantke Eke. Ina je Ekina sestra, Eka je pa njena tašča, ki je bila slučajno tam zraven, ker je merkala otroke in se je priključila pogovoru. Tako da ona je ena taka dodana vrednost bila tega pogovora in je govorila o lastni praksi, potem so pa drugi še poročali o svojih starih mamah. Delam. Ojo, si sem menda dosti glasna. Me slište? Bom pa mečkam bolj na glas. V šolstvu v gimnaziji Kočevje sem sicer Ribenčanka, mislim Dolenjska Vaščanka, Lončarica, živim v Ribnici. Meni je žal, da ne znam govoriti, ker smo živeli v Nemčiji v mladosti, tako da se nisem navadila prave ribenške govorice. Ampak je pa zanimivo, ker v šoli spremljam mladina, tam okoli 18 leta, določeni Ribenčani govorijo ribenško, ker mi je zelo všeč. Moji otroci znajo bolj ribenško kot jaz, pa so okoli 30, pa se ne prilagajajo, recimo. Tako da, če je to tvoja identiteta, mislim, da raste s tem in tudi drugi to sprejemajo. Se pa bolj bojim, da počasi slovenščina izumira. Slovenščina, ne samo narečje, slovenščina kot slovenščina. Na podlagi česa to? Na podlagi priseljencev, na podlagi premalo delovne sile, na podlagi, tukaj, ko ste rekli, ali je knjižno, ali je pravilno, ali je lepo. Vsak strokovni izpit zahteva v pedagoškem smislu knjižno slovenščino, saj tako so nas učili. Mislim pa, da bi v nižji stopnji, sploh vrtec, pa tam do 4. razreda, mislim, da smo si škodo naredili, ker smo uvedeli angleščino že v 1. razred osnovne šole. Namesto, da bi domače narečje. To je moje mišljenje, čisto osebno. Hvala za podelitev. Jaz sem še starejša generacija, bom povedala, da ste rekli, kako je v šoli. Učiteljica sem namreč. Mogla sem se prilagajati in tudi, ko sem bila še učenka, so rekli, lepo povejte. To je pomenilo ne govoriti v narečju. In narečje se žal izgublja in jaz se več ali manj trudim, da uporabljam narečje, tako da me včasih kdo od sošolcev kar opozori, ti pa še zmeraj po ribenšku govoriš. Naj me škodi, da sem Ribenčanka. Tako slabšalno to doživite? Ja, tudi od sošolcev, od Ribenčanov. Ker pa drugej živijo, pa ki so, bom rekla, mogoče malo bolj nobel, malo napredovali, so kariero naredili. Fajn, ja. So nobel so uli. Pa kariero so naredili drugej. Ali pa če biti nobel, ne? Mi pa že po svoje mislimo vse.
Se je omejevalo narečje. Se pravi, vi ste bili deležni strani učiteljev Ja, opozoril. sploh na nižji stopnji. Potem je pa prišel en profesor, slavist, ki je pa rekel, narečja so bogatstvo jezika. In to samo za govor pred tablo, ko ste bili vprašani, ali imeli Ne, nastope, ali tudi med odmorom in Tudi tako? med odmorom. Tudi med odmorom. Aha. V katerih letih ste vi hodili v osnovno šolo, da se je to recimo... 57. sem začela prvi razred. No, zelo zanimivo. Ja, takrat je bilo vse, mislim, uniformirati. Vi pač še ne. Ko sem bila jaz stara 5 let, sem hodila na neke pravljične urice, oziroma vrtec je imel nek program za otroke, ki niso bili sicer vključeni v redni program. In tam sem jaz rekla uista in me vzgojiteljica takoj popravila, usta se reče. Čedalje sem prepričan, da jezik, pa ribenško izrazoslovje, pridobiva na svoji veljavi. Res je mogoče, da v nižjih stopnjah šole še zmeraj poudarjajo pravilno izrazoslovje, besede in tako naprej. Ko pa človek postaja starejši, začne poudarjati, da prihaja iz Ribnice. Po fizionomiji se ne ve, po govoru se pa ve. In iščejo se spet stare besede. Za nekoga nerazumljive, za nas pa tako vsakdanje. In poleg raznega turizma, izdelave suhe robe, lončarstva in tako naprej, bomo prišli do tega, da je tudi ribenško narečje, ne bom rekel prodajni artikel. To. Bom pa povedal, sem se ravno potem spomnil, kaj je moja mama mi povedala. Ona je po rodu bila iz Štajerske, v drugi polovici 40 let je prišla v Ribnico in je pri uri pride učenec, pa prav, naj sem naredil naloge, smo cel kajgen cajgo vozili. Pa rekla, čak, kaj zdaj, ali lahko ponoviš? In je še enkrat ponovil. Je rekla, nisem razumela niti besede, ampak napisala sem pa upravičeno. To narečje, to se pač v tem procesu v sodobnosti, ko se vedno bolj poudarja tudi neka individualnost, lokalnost, pristnost, se dejansko razmišlja o zaščiti ali pa se je to nekje že zgodilo, tudi govora narečja kot neke geografske označbe, dejansko kot prodajni artikel, mislim prodajni, pač turistična znamenitost, pač del neke celovite predstavitve in kulture določenega prostora. In tudi muzej, recimo v Benečiji so odprli muzej, kjer je to zelo v središču, da je zapis govora, da so posnetki, ki jih lahko poslušamo, zgodbe, pripovedi, anekdote, neke legende, bajke, miti, kar pač je značilno za neko območje. In v tem smislu zagotovo se oživlja tudi narečje. V Ribnici imate to zelo živo, se mi zdi, da ta Miklova hiša krasno delo opravlja na tem področju. Je pa pogosto, pač, kot kažejo raziskave, ko starši pa stari starši opuščajo narečje, pa se spomnejo na neki točki, se to je pa v resnici fajn, pa bi radi ohranili pa predali, pa začnejo neke pobude silne, kako bodo to konzervirali, da je pogosto prepozno na tej točki, da pač ampak spet tukaj ni črno-belo, ni narečje ja ali pa narečje ne. Tudi ta Iva, prav zdaj mi je pisala, ko je brala te analize in že nekaj let spet živi in tudi dela v Ribnici, živela je vedno, razen ko je študirala, je rekla, da njene sodelavke tukaj vidi, kako v resnici govorijo zelo ribenšku,
Ona pa še vedno zase meni, da govori lepo pogovorno slovensko, ampak ko gre v Ljubljano na izobraževanje, vsak reče, ma ti si pa z Ribence. In zaključuje, da seveda očitno neka intonacija ostaja in tudi če ko bomo analizirali njen govor, tudi v intervjuju, ko z mano govori pač svojo lepo pogovorno slovenščino, je mnogo narečnih elementov. Mislim, tudi to, a ne ta konstrukt nekega splošnega pogovornega jezika, ki naj bi ga obvladali vsi po Porišičevi teoriji in se še izgrajuje ta njegova silna lepa zgradba, to je iluzija, takega jezika ni, tudi pri profesionalnih govorcih je splošni pogovorni jezik nekoga tak, nekoga drugega pa drugačen, da ne govorimo o vsakdanjem jeziku, pač imamo tukaj več regionalnih nekih standardov in veliko idiolektov, pač govorov posameznikov in tukaj v resnici zelo pomembno, kako mi to opisujemo, vrednotimo tudi v odnosu z mlajšimi, pač ko se z njimi pogovarjamo, ker to, kako to opredeljujemo, kako o tem govorimo, kaže že na naše vrednotenje. In ni tukaj ali narečje, ali knjižno, ne moreš govoriti, ne, lahko se reče, wow, kakšna zanimiva beseda, kako si to rekel, to rečete, kako je pa še drug izraz za to, kako bi pa, ne vem, na televiziji temu rekla, ali pa tako se da lepo speljati neke te prehode. In tudi angleščina, mislim, da tukaj ni nek dejavnik, ki bi v resnici ogrožal narečje ali pa slovenščino. Če mi pač imamo neko to zavest identitete in to uporabljamo, predvsem je to, živeti z jezikom v resnici, angleščina lahko mirno sobiva ob tem. Jaz lahko povem še svojo izkušnjo. V bistvu narečni govor uporabljam relativno intimno. V bistvu mi je bilo zelo težko, ko sem v šolo prišla, mi je bila slovenščina po moje težje kot kitajščina. In potem verjetno tudi do otrok svojih lastnih sem pač govorila z njimi bolj knjižno, da jim ne bo težje, drugače pa recimo svojo sestro, ki je v Franciji, prek WhatsAppa pa govorim po ribenšku, ne. Tako da to, ali pa s krajani, ne, na našem območju uporabljamo ta jezik. Drugače pa, glede na to, da tudi jaz sem z gimnazije, ko je kolegica, ja, jezik, tudi narečje je bogastvo in potem, ko pridem iz tega konca in je kar nekaj naših dijakov tudi Ribenčanov, ne, če pa znaš po ribenšku povedati, ne, pa je to v bistvu še vzgojno sredstvo oziroma pritegneš pozornost in tako naprej in se tudi bolj domače počutijo, ampak moraš izbrati situacijo. Ja, moj vidik je, da je narečje bogastvo in mislim, da ga mi Ribenčani tudi tako doživljamo, gradimo na teh prireditvah, ki jih imamo, kjer se lahko izražamo preko sejma, preko pustovanja, imamo komentatorje, ki pač govorijo v našem jeziku. V našem jeziku. Ja. Ampak se pravi, samo, če lahko vi, se pravi, ste Ribničanka in ste šli v Ribnico v šolo in ste doživeli ta prehod kot težaven. Ali ste v začetku govorili o prehodu v ljubljansko šolo? Ne, v Ribnici. Bi se kitajščino učila. V Ribnici, se pravi, ko ste šli v šolo. Ja, knjižni jezik mi je bil tako težak. Sicer sem imela že nekaj vaj prej. Jaz ribenščino jemljem kot vasi Žlebič, Dolenje vas, Breže, Slatnik, mogoče še malo Dane, Dolajne Vaščan, imate že čisto svojo govorico, ja. In ko sem šla k svoji babici na počitnice, stare mame, so me tam učili, kako moram metla reči na šederškem območju, pa petelen, da ne bom tako vlajkla, kot Ribenčani vlajčejo. Mjotla, pa petjolen. So me naučile prav. Tako da sem se polahko poučila različnih teh narečij ali pa recimo knjižnega jezika. A pa se vam je zdelo, da ste govorili bolj ribniško kot vaši vrstniki? Da je bil za vas bolj težaven ta prehod kot za ostale? Zame je bil, meni je jezik izziv. Seveda so pa stopne, ne, potem je v Kočevje že ena taka stopna bila, ko v bistvu si mogel, pač si že primerjal, ne. Mislim, dobro, se smo znali tudi nazaj Kočarjem kaj povedati, ne. Če so oni nas oponašali, smo jih pa nazaj nekaj.
To je pač, kar imaš v sebi, ne? To je tvoja identiteta. Ne? Tako, ne? Se strinjamo. Ena ta Idrijčanka, ne, pri Idrijčanih sem imela 2 generaciji, dijake pa zaposlene. In ta dijakinja, ki ima tak dvodelni graf, ki ima izrazito 2 koda, med katerima preklaplja, ona je rekla, in izsek imamo prav tukaj na platnici, z idrijskim narečjem sem se v Ljubljani tako izključeno počutila, ker si pač res totalno drugačen. Recimo, ko greš v štacuno, ne veš, kaj povedati, kot če bi šla v Anglijo živeti. To je bilo meni ful podobno. Se pravi, nek povsem drug, drug kot, velik preklop, velika sprememba. Ampak včasih, jaz sem pač iz Nemčije, in svojih 6 let. Pri nas doma se res ni govorili po nemško. Ker je bil sam fotor iz tega konca. Jaz sem imela pa 10 let težave, da so me pa vaščani sprejeli, oziroma moji sošolci, in meni še danes žal, ker ne znam ribenško. Pač tako so me navadili, dobro, včasih kaj potegnem, mečkanje, intonacije, sem imela pa v bistvu, ne vem, pri 25, 30 na obletnicah so rekli, si ti pač iz redu. Jaz sem bila Nobel za njih. Ja. Sem imela pa kontra težavo, to, da je pa veliko samozavesti odvisno, koliko si ti počutiš, pa če ti vztrajaš na svojem, ne glede kako, mislim, da lahko uspeš. Ja, to smo tudi različni, zelo osebnostno in zelo različne izkušnje imamo, zelo različnih komentarjev smo deležni in se različno na nje odzivamo. Prav od brata, punca, partnerka, je odraščala v Idriji, mama njena je bila iz Ljubljane, oče je bil Idrijčan in že majhne razlike v govoru, ki jih je imela glede na Idrijčane zaradi maminega ljubljanskega izvora, so povzročile, da so jo v vrtcu že zmerjali, da to ni ahraje, ampak je ograja in da ne govori ograja. In se je ona čisto vase zaprla, je bila zaradi teh komentarjev tako vedno ob strani, čim manj govorila. Ja, jaz sem imela v Ljubljani šok, nekaj sem ugotovila, da je toliko različnih dolenjskih narečij, od Višnje Gore, Novo mesto in tako naprej. Ampak pač se učimo, ne? Kot študent se potem tudi tega še učiš in vidiš, da je res to ukaz. Mogoče bi jaz en dogodek opisala. Študirala in doštudirala sem v Ljubljani, potem sem bila pa tam v službi. Sem seveda prilagodila govor, ampak ne tako, da se ni nič čutilo. Ne? In pol mi je eden rekel, se malo čuti, sem rekla, jaz hočem, da se čuti. No, potem smo imeli pa en tak malo večji dogodek, ena je imela rojsten dan in publike je bilo malo več, ne? Pa reče on meni, no, kako je kaj v Rajbenc? A imate kaj dosti vinogradov? Sem rekla, kot prvo, pri nas je riba, ni rajba in ribenca pride iz ribe. Sem rekla, drugač pa pri nas ni nobenih vinogradov, ker mi nismo Dolenjska, in rekel, pa ste pol, sem rekla, mi smo pa republika zase. Ker mi isto rečemo, da gremo na Dolenjsko. Tako. Tudi zanimivo je en gospod, ki ima lasten zaseben muzej na Pohorju. Sem rekla, da tam z Ribence tudi gor, pa je rekel, ja, mi nikoli ne rečemo Ribenca na Dolenjskem, na Pohorju. Ne? Je rekel, sem rekla, kako pa pravite, prav Ribenca na Kranjskem. Nikoli na Dolenjskem, je rekel. To mi je bilo zanimivo. No. Komentar na to Ribenca ni na Dolenjskem. Še, ko so Fičko te vozili, so rekli, Fičko naj avto, Ribenčan naj pa Dolenjci. Eno vprašanje za razmislek. Če bi Erika Žnidaršič v svojem komentarju ali pa v svojem govoru rekla zmajneno, ali pa dogovorjeno, ne? Bi bil tu hujši prekršek ali pa zdrs, kakor če reče ok. Ne? In zanimivo je, da osrednji radio, osrednja televizija tako z lahkoto uporabljajo tujke, ki nas poneumljajo, imamo pa lepe slovenske izraze, kakor dogovorjeno in tako naprej, ne? Da ne rečem zmajneno. Ampak mi se še
mi se lahko vse pohvalimo, mi smo imeli zraven vse še Trubarja in iz njega izviramo. Ne. In čedalje bolj se bo poudarjalo, da jaz sem z Ribnice in uporabljam ribniške besede, ne vse, kakoli že, za razliko od drugih. Kukor bo nekdo imel na sebi blagovno znamko Boss ali karkoli že, ne more pa on govoriti ribniško. In tem je tista razlika. In mi se moramo zavedati, da smo mi nekaj več. Pa nič, da bi rasistično govoril. Mi smo nekaj več. In tega se mi vse premalo zavedamo, ta mladi sicer prihajajo do tega, ampak dobro ste naredili analizo, zakaj pa kako. Velikokrat je tako, da v resnici neke vplivne osebe iz določenega področja lahko spreminjajo stališča do govora ali pa do česa drugega. Če je nek, ne vem, super duper nogometaš ali pa pevc, ki bo javno govoril ribniško, se bo s tem neka javna podoba in status, prestiž ribniščine pač zvečala. Ali pa ne vem, če se en ta pokriža, bo krščanstvo nekoliko bolj lahko deležno naklonjenosti v javnosti. Tudi z govorom je podobno. Je pa potem neka kritična masa ljudi, ki to dojemajo kot neko obogatitev, vrednoto, kot nekaj več, če hočemo. In recimo v Angliji so že veliko let nazaj na BBC-ju povečali toleranco, začeli celo spodbujati, da voditelji govorijo narečno obarvano. Se pravi, da tudi na ta način svojo individualnost izkazujejo in je to sprejeto, podprto in popolnoma legitimno. Tukaj tudi v teh intervjujih je beseda nanesla na radijski govor in je to, mislim, pri nas pa ni tako, pač pri nas pa mora biti lepo slovensko. Tako, ampak ja, kaj je na Radio 1? Ja, še mogoče zaključiti. Neke sistemske spremembe, kar se šolanja tiče. Ja. Kaj ste imeli s tem v mislih? Ja, tukaj konkretno pač, kar bi lahko izhajalo iz tovrstnih raziskav, da se recimo ta model jezikovnih zvrsti, socialnih zvrsti, ki se jih še vedno učijo otroci, pač knjižno, neknjižno, splošni pogovorni, zborni, knjižni, narečja, kdaj, kaj uporabljamo, a ne tudi v šoli, pač, da naj bi govorili zborno oziroma splošno pogovorno, tako učitelji kot učenci ali pa v medijih, pa potem praksa kaže, da tudi učitelji zelo različno uporabljajo in kot ste zelo lepo opredelili, da pač to zelo niha in zelo varira od posameznega učitelja do sogovorca, do konteksta in da nek splošni pogovorni jezik, nekdo reče tukaj popeglano slovensko, da lahko deluje zelo oddaljeno in vzvišeno tudi in da je pač to, da govoriš življenjsko, tudi način, kako se približaš ti svojim dijakom, dijakinjam in to, da se tukaj stvarno govori o teh stvareh in da se malo manj poudarja, kako je pomembno in potrebno in nujno govoriti lepo slovensko, zato ker je tudi ribniško obarvan govor lep in slovenski, to imam v mislih. In tukaj v Sloveniji je ta standardno jezikovna ideologija zelo močna, ravno tudi zaradi vseh teh shem, ki to tako zelo kategorizirajo in ločujejo. In je premalo zavedanja o tem nekem kontinuumu med nekim tradicionalnim narečjem in vsem, kar je vmes, do nekega tega zbornega jezika, ki ga obvladajo res samo izbrani novinarji in novinarke, pa še ti ne vsi zelo dobro. Da se to malo... A ste raziskovali mogoče vpliv vrtcev na lokalne govore?
Ne, s tem se nisem ukvarjala. Razen pač, kar iz teh intervjujev izhaja, ampak tukaj so tudi Ribničani rekli, da in vzgojiteljice govorijo zelo lepo pravilno slovensko in otroci tudi govorijo in primeri, recimo, ko pač to seveda zdaj bi bilo treba spet ne posnet otroke pa analizirati, ampak da kot otroci govorijo, če pač mama z njimi govori lepo, pa še babi govori lepo pravilno slovensko, da govorijo ob vstopu v šolo tako in šele potem kasneje usvajajo narečje, ki bi bilo logično, da bi ga, a ne, tako da bi Imamo ga. 3 otroke, mi dva oba govoriva doma po ribenšku, ampak najna otroc pa ta starejša dva sta mogoče zdaj začela, pa sta najstnika, ta mlajši še ne govori dovolj ribenšku, kakor bi jaz od njega pričakovala. Ker ima vrtec tako ogromen vpliv na to in mene v bistvu boli to, no. Ja, absolutno se strinjam, da tukaj tudi strani vzgojiteljica, da je pač zelo pomembna neka spet ta dvojna vloga, obenem, da dajo možnost, da se narečje govori in po drugi strani tudi, da uporabljajo nek standardni jezik, da ga tudi tega otroci slišijo, da mogoče, ja. One lahko napišejo na plakat na veliko žmigovec, mojemu otroku pa ne bo dovolila, da bo govoril v narečju. A je bil primer, da je rekla, da ne bi? Mislim, da ne, samo pač tako močen vpliv je. Potlej se pa še popačijo stvari in pa tudi vzgojiteljice ne govorijo več niti knjižno, niti narečno, kar je pa še hujše, in potlej govorijo nekaj v smislu mleku. Kaj je mleku po ribenšku? Ja. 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 Ampak to je spet mleku, a ne? To je, zanimivo je, ko pri transkripciji včasih naletimo na glasove, za katere tudi po 10. poslušanju ne moremo reči, ali so recimo A ali so O. Ali so U ali so O. In tudi to ni brez veze in brez smisla. V resnici ne moremo reči. In v resnici govorec izreče nekaj zelo vmes, ravno zato, da je lahko sprejet in kot lokalc, in kot nekdo, ki je pa že mal izven, ki pa pač tudi prestopa v neke druge prostore in socialne mreže. Jaz sem tudi šla z Idrijskega, zdaj že 20 let živim na Dolenjskem, pa prej sem živela 8 let v Ljubljani in recimo, ne vem, zanimiv primer, ko sem klicala v hotel, to je bilo že leta nazaj, ampak zdaj nimam v rokavu kakšnega novejšega, ampak sem klicala v hotel, da bi rezervirala pač za eno kosilo in sama sem seveda zelo pozorna na to, kako izrečem stvari. Sem bila spet v neke vrste zadregi in sem hotela na nek način pokazati, da sem lokalka, da spadam tja, ampak ne povsem. Zdaj sem pa del tudi nekega drugega okolja in prihajam v ta kraj spet od zunaj. To so zelo intimne in zelo tako kompleksne zadeve, zelo večplastne in tukaj ravno to obsojanje po moje, da je slabo. Ker nihče noče neč žleht. Mislim, vsak pač ravna tako, da nekako svojo življenjsko zgodbo in odnose pelje, kar se da v skladu s tem, kar čuti in misli, da je dobro in prav. In ja, da tudi to z razumevanjem ne sprejmemo, da je tudi nekomu, ki pač se trudi v ljubljanskem okolju preživeti, pa se mu spremeni govor, lahko zelo težko, da je zavrnjen strani družine ali pa lokalne skupnosti. In v resnici je to tudi za spoštovati, da je vse to njegova identiteta, da je on tudi del zdaj drugega okolja, drugih socialnih mrež, da ima druge izkušnje in vse to se odraža v jeziku. Pogosto prav najbolj intimni odnosi se odražajo, ne vem, ima fanta od nekod, se pozna na njeni govorici, zamenja fanta, govori spet čist drugače, dela v enem kolektivu, pa se pozna, to res je pomenljivo. Mislim, da je za Ribničane še izjemno zanimiva raziskava, kako se oni počutijo v Novem mestu, za razliko od Ljubljane. Ja. Ali pa kako se, po drugi strani, kako se ljudje, ki prihajajo v službo v Ribenco od drugod, počutijo tukaj in kaj oni doživljajo.
Ja, Novo mesto, ali pa a ne to, vsaka vas ima svoj glas, kot ste rekli. Tukaj so relevantne nekaj kilometrske razlike. Tukaj je lahko dovolj 2-3 kilometre, a ne, pa si že deležen zbadanja in ne govoriš prav. Wow, najlepša hvala. Najlepša hvala za sodelovanje, tudi za vse te komentarje. Bog živi Ribnico in Ribničane, vse vas in vaš govor.